Tele nadrkane levičarske pisunke mora nekdo spraviti v red. Prav mučno mi jih je gledati, kako se histerično in sovražno zaganjajo moške z nasprotne politične opcije. No ja, jaz mislim, da se kar vse enako zaganjam. Eh, moje čakaričke, še boste morale kar nekaj kruha požuliti, prijem boste dorasle našemu Ivanu. Pa bolje, da žulite koruznega. Me je zato sploh ne zdi slaba ideja. Pustite vse pri miru, nihče nam nič noče, če pa drezaš tam, kjer ni treba, se pa situacija lahko hitro obrne v negativno naše Slovenije. Novinarjeva naloga ni, da ugaja, naša naloga je, da postavljamo vprašanja, tudi neprijetna, ko je to treba. Novinarji odkrijejo nepravilnosti, inšpektori pa ne, če tudi se dogajajo pred njihovimi vrati. Čudno, da bolj ne more biti. Zato smo tukaj. Tožilec, sodnik in rabelj, in to v isti osebi. To je bistvo tako imenovanega novinarskega dela, ki ga pod plaščem portala Oštro goji projekt Razpinkavanje, ki je vpet v ameriško propagandno vojno. Nisem vedela, da smo lahko tukaj vse po enem. Ne razumem, zakaj Oštro. Oštro je srbo-hrvaško. Po slovensko se reče Ostro. Če res ne razumete pomena besede Oštro, vas vabim, da si pogledate našo spletno stran, izveste kaj novega in morda tudi vi postanete naš veter. Odpirate pedofilijo. Krasno. Dokam greste s to agendo? Prijavljena strani osebe, ki podpira pedofilijo, kazam pa zame, bljak. Kot mami bi vam lahko bilo jasno, ampak ne. Levuharski smrdljivi plačanci marš. Mrš ali marš? Glede na to, da ste letos postali cenzor za meto, ki ga naj bi sploh ni smelo biti, saj z brisanjem in onemogočenjem širjenja misli in govora, kršite 39. člen ustave, se o človekovih pravicah sploh raje ne bi niti pogovarjali. Potem pa pogovarjajmo se ne. Oštro je kaviar stalinistični portal. Ok. To pa so ugotovitve. Kot bi ugotavljali, kje vse je bil ansambel bratov Avsenik? Si to res ne bilo enostavno?